Pozdravljeni, sem Marko Drunič, borim se 20. decembra v Koloseju. Delam čisto vsem, na vseh aspektih MMA, roko borba, jiu-jitsu in pa boks oziroma kickboks, probam biti čim bolj kompleten borc. Glede na sportnika se ne obremenjujem, rad bi po dolgem času prišel borbo res kompleten, pač tudi zdrav. Hočem pa narediti res šov za fene, za moje fene, za spektakl, za vse sodelavce, prijatelje, ki me pridejo pogledat. Hočem res, da je borba kvalitetna. Nasprotnik, želim res dobro borbo z mano, da bo pokazala čim več, kaj je v bistvu v MMA, vse aspekte, tako da bo borba res dinamična. Vse vas povabim 20. decembra, da vas prijete podpret MMA pa tradicionalni VFC, tako da vljudno vabim. 20. decembra 10 borb slovenskih in tujih modernih gladiatorjev, vzdušje antičnega koloseja, ki je že stoletja nazaj skrbel za kruha in iger. Vrača se VFC. Edinstven spektakel, ki vas ne bo pustil ravnodušnega, prekaljeni in izkušeni borci, mladi ter največji talenti, ki svojo pot v svet profesionalnega športa še iščejo. VFC 19 v Ljubljanskem koloseju 20. decembra ob 20. uri. Vstopnice so že v prodaji na blagajnah Koloseja. Are you ready for war?